11.5.11 po kristjanskem koledarju 2011, tož direkt. Tokratna tema nemščina. Lokacija Republika Slovenija, Štajerska, mestna občina Ptuj, mesto Ptuj, mestni park, stol oziroma prestol modrijanstva. Pred pričetkom direkta oziroma govornega dela v direktu, intenzivnega govornega dela, zavzamem prestol modrijanstva. Takšen je pogled z tega prestola in povem naslednje. Tokratna tema je nemščina. Nemščina pa zato, ker je treba doumeti pomembno znanje jezikov. 10. maja leta 1991 sem v znanje nemškega jezika na državnem nivoju dosegel takrat kot sedmošolec, ki sem tekmoval za 8. razrede oziroma v kategoriji 8. šolstva, drugo mesto, torej velik uspeh. In ena izmed vmesnih etap do tega uspeha se je izvršila tukaj v osnovni šoli Mladika, kjer je potekalo občinsko tekmovanje. Šolsko tekmovanje je seveda potekalo v osnovni šoli Franca Osojnika oziroma osnovni šoli Ljudski vrt. In kaj opazujem v teh preteklih 20 letih? 20 let je seveda nek velik, pomemben osebni jubilej. Istočasno pa z vsakim takim dosežkom znanja oziroma, da poudarim tudi tole, moj osebni nagib, moja osebna filozofija je, da je vsako znanje, ki je družbeno koristno, treba znati nesebično deliti z okolico. To ne pomeni glih na neki hlapčevski bazi ali pa, da človek dela vse brezplačno, ampak da ne postavlja nekih takih brutalnih omejitev, ki povzroča nazadovanje razvoja. Nekaj znaš z namenom, da koristiš tudi splošni blagini, ne zgolj, da služiš denar. In moja izkušnja v zvezi z nemščino je tale, tudi ko pogledamo samo stavbo, je to stavba, ki je bila zgrajena v obdobju, ko je to mesto bilo še petav, torej imela ga je nemška oblast pod upravljanjem oziroma v upravljanju. In jasno je, da so v prejšnjem stoletju se pripetile vojne, ki so zelo razburkale neke te nacionalne nagibe oziroma so kar nabile nek občutek po nacionalizmu. Ampak sedaj, ko smo dosegli že takšno stopnjo razvoja, je treba dojeti, da do tega ne bi prišlo dejansko, če ne bi prišlo do vojn. Oziroma, seveda gre z roko v roki, tudi do vojn je prišlo zaradi pritiskov pred tem, da ne bom sedaj tu preveč zapletel. V glavnem, treba je znati na tej fazi razvoja družbe prestopiti zablode preteklosti in denimo znanje nemščine ne poistovetiti z neko ljubeznijo do Hitlerja, do iztrebljanja Slovencev, ampak jo dojeti po principu več znaš, več veljaš. Ker jezik, nemški jezik, denimo, če ga projiciram konkretno na Ptuj, je pomemben že zato, da se dojame neko bistvo arhitekture, ki je tukaj bila zgrajena, ko je imel oblast tisti, ki je govoril nemško. Tukaj se mora znati zablokirati postopki ponemčevanja, uničevanja slovenščine, to danes ni na mestu, je pa treba dojeti, kaj ti znanje nekega jezika, konkretno v tem primeru nemščine, da danes. Kaj ti Avstrijci so severni sosed Slovenije, severna soseda Slovenije Avstrija, Nemčija je pa spada med najpomembnejše gospodarske partnerje Slovenije. Poleg tega pa gre tu tudi še za neke globljejše povezave, ki jih bom pokazal kasneje. Bistveno pa je, treba je znati stopiti stran iz tega sovraštva, češ da je nemščina Hitler, da je to nacizem, naci raus, juden raus. In treba je dojeti pomembnost tega, da nekdo zna govoriti jezike svojih sosedov in kaj s tem lahko doseže. Znati jezik je zelo, zelo bistveno. V tem direktu pa dodam še tole, ker se ne nanaša toliko na nemščino, ampak predvsem na angleščino. Opazujem namreč, kar je včeraj tudi en kolega na Facebooku potrdil, ko je bila debata o Eurosongu, da se pretežno ta politični dialog, polilog dogaja v angleškem jeziku. In vsi vemo, da takšni politiki
Če pomislim, kdo ni bil vešč angleščine, denimo gospod Drnovšek, Janez Janša, Jadranka Kosor, ne znajo angleščine dobro uporabljati, ampak v teh krogih komunicirajo na nekem angleškem nivoju, tudi če imajo tolmače in prevajalce. Uporabljajo tudi sami, kdaj ta jezik ne govori na neki skupščini oziroma srečanju v Hrvaško, pa nekdo prevaja celi dvorani, potrudi se, da govori angleško. In problem tega je, da angleščine ne obvladajo na visokem nivoju. In ko človek nek jezik uporablja, oziroma ga aplicira, da komunicira, lahko spusti miselni nivo na nivo jezika, ki ga uporablja, tako poenostavljeno rečeno. Če ti znaš angleščino na osnovnošolskem nivoju, boš pisal tekste na osnovnošolskem nivoju, tako za Eurosong, I love you, you are my love in tako naprej. In kot rečeno, doumeti jezike ni tako težavno, je pa zelo bistveno, kajti jezik je sredstvo za produkcijo in reprodukcijo kulture. In če ti dojameš svoj jezik in potem tudi jezike, ki so razširjeni, se pravi v tem našem okolju nemščina, angleščina, tam na Primorskem tudi italijanščina, dobro priznam, da je madžarščino težje, hrvaško, srbo-hrvaško ni težava, potem ima človek tudi mnogo boljše temelje, da dojame, kaj se v teh kulturah dogaja izven tega. Tako da sedaj počakamo vlak. In ko je kar nekaj govora o nemško-francoskem vlaku, je treba biti še bolj moder in reči vlak progresivnega razvoja, ne zgolj nemško-francoski, ker ni na svetu zgolj Nemčija in Francija, ampak vlak progresivnega razvoja. In vstopnica za ta vlak te pelje v mnogo elitnejši sedež na tem vlaku, ko znaš več jezikov. Ko znaš jezike, znaš prebirati literaturo in na ta način črpati znanja nekako v globalnem pomenu. Zato pravim, v našem okolju je treba obvladati slovenščino, hrvaščino, srbo-hrvaščino, nemščino, potem tudi je treba doumeti bistvo italijanščine, tisti, ki to zmorejo madžarščine, jezik je zapleten, in seveda angleščino, ker je ta trenutek globalni jezik. Več znaš, več veljaš.